Pozdravljeni, dragi gledalci. Danes, tako kot vsak ponedeljek ob 8. zvečer na TV Arena, vam razkrivam zgodbe zanimivih ljudi. Kakšno mnenje imate o slovenskih resničnostnih šovih? Ali obsojate ljudi, ki se jih udeležijo? Kaj mislite, kakšna usoda čaka na človeka, ki se prijavi na takšen šov? Da ni tako slabo in da ni tako hudo, vas danes bosta prepričala moja dva gosta. Lansko leto, od 31. avgusta, če se ne motim, na Planet TV se je začel predvajati resničnostni šov Kmetija nov začetek. Udeleženca katera sta bila tudi vidva, Elizabeth Bordon in ti, Denis Toplak. Pozdravljena. Zdravo. Torej, najprej me zanima, kako dolgo je potekalo snemanje tega šova? Kdo bo prvi začel? Ja, so bile kar dolge te se priprave, tako da se skupaj nekje šov je trajal 3 mesece, vključno z ured za finalno oddajo. S kakšen dan rečemo zategnilo, ampak rečemo 3 mesece polne, no tako. In ti od tega, Elizabeth, koliko dolgo bila notri? Jaz sem bila notri, rečemo, skoraj 6 tednov. Ja. Sicer seveda moji sotekmovalci niso vedeli, da je Elizabeth še v šovu, ne. In pol so se pa vrnili nazaj, ko smo se pač takrat so nas poklicali, da se vrnemo, ker so tisti, ko so prišli v finale, mogli odločiti, katere osebe bojo v tej poroti. Tako da pol sem še nekje 2 tedne preživela na kmetiji, evo, tako. No, Denis, ti si pa zmagovalec. Ja. Torej, ti si bil od začetka in vse do konca. Koliko je to časa, vsega skupaj? Ja, zdaj od začetka, od takrat, ko sem začela, seveda, 89 dni smo bili tam, ne. In potem še seveda tista finalna oddaja, ne. Ok, in kaj vaju je spodbudilo, da ste se prijavila na tak šov? Evo, moja izkušnja je bila ta, da smo zelo slučajno, ne vem, videli reklamo doma. Smo pili lih kafe pri nas, ne, se reče. Iz kje pa si ti, če ni skrivnost? Jaz sem iz Montinjana, to spada pa drugače pod občino Koper. In smo slučajno videli to reklamo za Kmetijo nov začetek in pravimo in ona, dej, Elizabeth, ne bi se prijavljati, ne? Dej, to ni zame, jaz nisem za te šove. Dej. In pol, ko rečem jaz, ni mi dalo mira, ne, in sem šla pogledati, kdaj je casting, ne, in seveda pol sem vedela, da je casting naslednji dan v Kopru. Vseka, ajde, nič, gremo provat, če bo, in če ne bo, ne. In tako da sem praktično v 10 dneh zvedla, da grem naprej in tako se je pol odvilo, da sem prišla pač notri kot udeleženka tega šova. Torej, starši so te popolnoma podpirali? Ne stari starši. Mislim, vsi skupaj, cela družina, no, ampak tako nekako z nono je bila ta pobuda, pa mama še zraven, pa kdej, pa to, pa uno, pa ker mi smo tudi vinarji doma, ne, imamo tudi svojo blagovno znamko in to. O tem bomo malo kasneje, ja. Ni skrbeti, bomo tudi to omenili. Kaj pa ti, Denis? Ja, jaz pa sem bil že pred leti prijavljen, takrat, ko še je imela to druga televizija, ne, in sem bil seveda tudi sprejet. Aha, kaj to? Tako da, na Pop TV, ko je imel takrat isto kmetijo. Aha. In sem bil sprejet, ampak jaz sem že podpisal pogodbo in vse in sem se nažalost poškodoval. Tako da potem nisem mogel pač iti v ta šov, ne. In pač verjetno je to bilo taka usoda in potem sem se pač spet prijavil, ne. Ali si se zavedal že od začetka, da boš bil zmagovalec? Jaz sem že bil ful prepričan, da lahko pridem daleč. Čeprav od začetka sem prvo mislil, da bodo, ker pač sem spremljal tisto prejšnjo kmetijo, pač glede teh dvobojev je bilo malo pač vprašanje, kaj bo, in potem sem videl, da se dvoboji prilagajajo, tako da je potem se takoj malo sem se vprašal, ali je to možno ali ni, ne, ker je pač težje sigurno, ker če si v igri z punco je tudi prilagojeno, tako da nima doben prednosti, ne. Tako da je bilo potem malo sem drugače razmišljal, da sem mislil, da bo res težko, ne. Ampak od kje je ta samozavest? Ja, ne vem. Tako po moje se moraš roditi, ne vem. Ja, mogoče pa tudi, ja. Denis, kaj pa, ali je režija vplivala na te v smeri tvojih dejanj? Ne, režija ni vplivala na mene nič. Popolnoma ne? Ne. Kaj pa na te? Tudi ne, tudi pri meni, ne. Nimate kaj za reči glede tega? Elizabeth, ti si preživela sama nekaj tednov v koči. Kako je sploh prišlo do tega, da so te tja dali? Ja,
Jaz sem mislila, da bom, glede na to, da me je prva doletela ta dvoboj, ne, in da sem si sama zbrala nasprotnico in to je bila Jasmina. Mogoče napaka bi bilo mogoče boljša Emo, ker sem kolebala med Emo in pa Jasmino. Prepričana, da po dvoboju grem domov, ampak zvečer pol pride v kočo Saša in mi pač pove: Elizabet, tvoja zgodba se tu ne zaključi še, ampak imaš še eno možnost, in tako da sem pač šla v to gozdno kočo. No. Čakaj, pri tem koliko časa si bila na kmetiji? En teden. En teden, Ja. samo en teden. Ja, Pa ti je bilo žal, da greš že po enem tednu domov? ja, Si bila žalostna? ja. Hudo mi je bilo, ker pač res, že če sem prišla do tega vsega, se reka, glede na to, da imam kmetijo tudi doma, no, se reka, sigurno pač bo šlo in se bo odrezalo, ne. Ampak po mojem, ne vem, ali sem bila huda konkurenca tudi za ostale in verjetno, ne vem, so se me hoteli prvo izogniti, ne. Tako da moram reči, da pa ni bilo tako lahko, no, tisti samoti, no. Ker jaz nisem samoten človek oziroma rada imam ljudi okrog sebe in tisto biti sam, ni to bilo zame. In kaj si počela takrat? Je res, da so kamere snemale 24 ur, ko si bila sama tam? To ne vem, ne morem potrditi. Pač rekli so nam, da so kamere, zdaj pa če so bile ali niso bile, ne vem. Ampak pač mogla sem se znajti, ne. Jaz sem prišla v to kočo, prva sem bila in ta koča je bila sredi gozda, vse zaraščeno okoli. Ko sem prišla, sem videla koprive meter visoke, še več. Vse je bilo to tako, itak je zelo deževalo, pač mi ni bilo všeč, no. Tako trobo je bilo vse skupaj. Sekam, ma kaj bom jaz le delala, Elizabet, bilo boljše, da si ostala doma, res, kaj si se prijavila. Ampak dobro, pol sem se sprijaznila s tem, sem rekla, glej, tabornik si bila, dej, zdaj pa izkoristi vse znanje, ki imaš in ker imaš znanje še doma iz kmetije, dej, skaži se, ne. Pa si izkoristila in si bila koliko tednov potem tam? Jaz se skupaj pol sem bila 5 tednov pa pol, no. 5 tednov pa pol. Ja, Od tu tega nekje. 2 tedna si bila sama, nato si pa Ja. dobila družbo, Ja. Andreja, ki je malo starejši gospod. Ja. No, in kako sta preživljala vidva dolg čas? Kaj sta počela? Ja, marsikaj. Prvo, kar je, glede na to, da je bilo zelo mraz, smo si mogli nabirati drva. Tako da nekaj orodja smo imeli, nekaj drv smo našli, ker so že kmetje pač pripravljali si ozimnico, tako da smo malček pokradli, ampak kaj smo se mogli znajti, ne, ko rečejo, znajdi se, ne. Nekaj pa smo posekali, razžagali, tako da smo večino dneva tudi porabili samo za to, ker ipak, če si hotel skuhati si kosilo, si mogel na ogenj si skuhati v kotličku, ali smo imeli pol notri v koči gašperčka, ki smo tudi, če si hotel si zakuriti, in je to kar dosti pokurilo, tako da smo mogli kar imeti dosti rezerve. Sploh pa, ker nismo vedeli, kakšni dnevi bojo, ker je bilo dosti dežja, tako da smo mogli si še pripraviti za naprej, v slučaju, če bo dež, no. Drugače pa smo imeli še družbo 2 kozic, Mišo in Sladoletko, to so bile moje drugarice, tako sem jih poimenovala. Kaj pa Andrej? Ni bil tvoj prijatelj? Ja, seveda, ampak to so bile moje prijateljice od prvega dneva, ko sem prišla tam, ne. Ok, malo drugačno vprašanje. Ali bi lahko Andrej bil tvoj tip moškega? Ojojojoj, ne. Ne. Pač razumela sva se, ampak to je bilo vse, pač logično, ti moraš preživeti, če je že človek tam, moraš nekako preživeti z njim, ne. No, ok, ti si punca, on je fant. Ja, pač. Toliko tednov sama. Lahko bi bil moj oče, fant, težko. Dobro, ja. To si pa lepo povedala. Ja. Kakšen pa je tvoj lik idealnega moškega? Si sedaj samska? Sedaj sem samskega stanu, ja. Okay. Ja, ni še prišel ta pravi velik princ na belem konju. Kakšen pa mora biti tvoj princ? Zdaj si me ujela. Ne.
Ti sedi poleg. Ja, evo ga. Ne, kapor si bojo mislili, da si ti moj. Črn, lep, kaj ne rečem, tak, da bo me znal očarati, nasmejati in da bo me pač presenečal, marsikaj še zraven, kaj da rečem. Mora imeti veliko vrlino tako in da bo znal dobro kuhati. Mogoče to vrlino ima Denis, ker kljub temu, koliko je že časa mimo, sta še vedno velika prijatelja. Ja, res je. Mogoče Ampak smo le prijatelji, ne? Mogoče to kaj več, kot prijateljstvo. Ne. Je samo dobro prijateljstvo stalo še. Torej med vama ni bilo nič. Nikoli, ja. Nikoli nič. Čudno, ne? Presegate. Presegamo. Okay. Denis, kako pa je možno, da tak simpatičen, tak športni fant, ki ima še 50 000 evrov, no ne vem, mogoče malo manj, ker država to malo vzame, pa je samski. Kako pa je to? Kaj se dogaja s tabo? Zdaj sem jaz kriv, ne? Vprašanje. Ja, ni, kaj ti naj rečem, da pač danes se vsega dogaja, ne? In jaz pravim, da nekje že čaka ena za mene, ne? Nekje ali že pa čaka. jaz za njo. Ker je danes res težko najti neko idealno punco. Kakšna pa je ta tvoja idealna punca? Ne gledam zdaj vizualno, ampak gledam karakterno. Tudi težko najti danes punco, ki bi kaj kuhala, kaj naredila doma. Vsaka bi zdaj šla verjetno samo po gostilnicah, lepo jest, pit, ne bi nič delali. Tako da je težko najti. Pa evo, pa sta si idealna. Drugače pa idealna punca, ja. Kakšna? Tudi fajn je, če je svetla, ne? Opiši Če tu pogledate, tudi vidite, ne? Opiši malo tako za Slovenijo. Ja, za Slovenijo lahko pokažem, ne rabim pisati. Ok, hvala. Denis, ali nam lahko pokažeš svoj tatu, o katerem se govori na veliko? To pa že ne bi šlo. Zakaj ne? Ja, zato ker je tatu tam, če ne bi bil tam, potem ne bi bil za vsakega, ne? Ok, se pravi, odkje pa je ta govorica, da Denis ima nekje tatu, Nekje. Ne vem, povej, imam ga več kje. kjer ga noče pokazati. Govori se skozi o enem tatuju. Več jih je. Več jih je. Koliko tatujev imaš? Kar nekaj. Koliko je to vsega skupaj? Cela roka, potem pa še imam noga, bok, tukaj na rebrih, potem na ključnici, pa malo niže. Malo niže. Kaj pa tisto, ok, vidva niste imela ničesar. Recimo, da vama verjamem. Kaj pa drugi? Ko so se kamere ugasnile, ali je prišlo do tega, da so se stiskali, malo tipavali, so se dogajale kakšne stvari, kakšne zvoke? Je bilo kaj? Upate priznati? Bilo je dosti rečeno, da... Med drugimi? Bilo je dosti rečeno, da sem jaz pa Elizabet seksala. Ja. Čeprav nismo, ne? Pa zakaj? Ja, ne vem, ker je... Nekaj se je moralo zgoditi, da so se začeli pogovarjati o tem. Ja, bilo je tako, da midva smo pač tisti, ko smo tam spali, ne, smo pač slučajno skupaj ležala, ne, pač spala skupaj, ne, smo se pač tako nastavili in pač smo... Na Seniku smo spali vsi skupaj. Dobro, nismo vsi skupaj, ne, ker sem jaz bil zraven tebe, ne. Ja, no, ti si spal zraven mene, ja. In pač potem so se začeli govoriti, sploh ko je ona šla prvi teden, je zapustila kmetijo, oziroma mi smo mislili, da je zapustila in je pač dala seveda mene tudi za glavo družine, tako da je verjetno tudi so že takoj posumili. Ipak je bilo ljubosumje in so že mislili, aha, nekaj sta že imela verjetno, ne. Tako da na koncu zadnjih 3 tedna so se začeli pogovarjati o tem, ne. Ko so se vrnili ostali tekmovalci, takrat so ful začeli, ja. Ok, če spustimo vaju, drugi. Pa dobro. Govorice so bile tudi Žana, pa Lara. To sta bile 2 punci, ki sta se rade ljubčkale, ne. Aha, ok. To je tudi bilo, lahko tudi rečemo pač. Ampak drugače usmerjeno, ne. Ok. Kaj se je zgodilo na kmetiji? Ja, to je to. Ja. Sedaj ne spomnim se vseh imen, vem tudi ena ženska, črne lase, Ema pa moj prijatelj Leon. Ok. Ali sta ona dva imela kaj? To ne vem, jaz mislim, da mogoče sta kaj imela. Mogoče, ne. Mogoče. Čeprav mi Leon ni nič povedal. Ampak jaz sem eno situacijo sicer videl, takrat tudi sem povedal že to. Mi je bila malo sumljiva. Tako da ja, mogoče je bilo kaj. Za ostale pa ne vem. Jaz sem dobivala samo informacije od ostalih izpadlih, kaj se kaj dogaja, tako da tega pa ne morem potrditi. Mislim pa, da je bilo tam v tisti hiši, ki je bila Elizabet tam, ne, tam pa mogoče se kaj zgodilo, ne. A ne, tam... To ne moramo vedeti, ne, ker so bili sami in
Ok, eden na drugega prelagate. Kaj pa tisto, zares ste imeli samo eno zobno ščetko? Ena zobna ščetka, pa koliko vas je bilo vsega skupaj? Bilo nas je 18. 18 ljudi in ena zobna ščetka. 3 ali 4 so bile zobne. 5 zobnih ščetk smo dobili, to je bilo recimo v 3. tednu. Okay. In do takrat pa 3 tedne niste si umivali zob? Samo z žajblom smo si davali. Žajbelj, limonino travo, ki je tudi taka bolj hrapava. Tako. In tistih 5 je bilo, 5 krtačk, ne? In tistih 5 smo razdelili, zdaj ne vem, kako smo že delili, jaz sem rekel, da jaz ne bom imel krtačka ali pa žrebamo, ne? Ker pač takoj dobim nekaj izpuščaja. Ne? Tako da je takoj si pohrapal. Ja, jaz pa ta Andi sma šla, pa sma žrebala, ne? Ker oni so si pač rekli, da si bodo delili nekateri. Ne? In so zares? Ja, in pol so imeli tisti in jaz sem tiste krtačke so potem do konca šova. Nismo dobili več ne krtačk, nič. Razen zobna pasta je še prišla, tu pa tam. Šampone, britvice? To je prišlo ful malo. Ne vem, če smo imeli vse skupaj 3 šampone v 90 dneh. To pač, kar so si prislužili za zamenjavo na tržnici. Ok, ampak jaz si zares ne predstavljam toliko časa biti brez vsega tega. Smrdiš, motite, lase, zobe. Ja, nekako, veš kako bom rekla, na kmetiji smo pač jedli zelo dosti zelenjave. In nismo imeli nekih začimb, mesa ni bilo, če je bilo meso, je bilo mogoče enkrat na 2 tedna, na 3 tedne. Tako da več ali manj smo jedli res samo enolončnice, pa tisto, kar je bilo na vrtu praktično. Na vrtu je bilo zelo malo. Tako da si mogel kombinirati, včasih je bilo 2-krat na dan ena in ista stvar, ker ni bilo kaj dosti. Ali pa krompir od pršičev, ki smo kradli za jesti. Smo ga dali v pečico, pa malo olja čez in to je bilo to, malo soli in tle se zgodbe končala. Tako da tudi te vonjave dosti prihajajo iz same hrane ven, no. Tako da, glede na to, da nismo jedli nobeno tako težko začinjeno jed. Čokolado, na primer, ne? Čokolade ni bilo, no. Te vonjav ni bilo dosti prisotnih, no. Ipak pa pol tudi po času se človek tudi navadi, no. Tako. Pa se kdaj je zgodilo, da sta šla spat lačna? Da nista mogla zaspati samo zaradi tega, ker sta bila tako lačna? Po resnici povedano, jaz sem bil kar šokiran od začetka in jaz sem bil skos lačen. Ja, to se spomnim. Jaz sem bil skos lačen, ne. Denisa, res, on je bil non-stop lačen. Jaz sem tak lačen, jaz ne morem več, jaz sem tak lačen. Kaj pa ti, punca, pa čokolada, brez sladkarij? Ja, evo, jaz, ki sem sladkosneda, ne. Ja, prve dni, tedne je bilo res to brez tega malo težko, no, brez čokolade, ker jaz itak imam zelo rada temno čokolado, je bilo, ampak pol sem se že navadila, pač, lej, si rekla, ni druge, Elizabet, moraš. Ali je vama žal, da sta se odločila za udeležbo v takem šovu? Tebi zihar ne, ker si dobil denar. Kaj pa tebi? Ne, meni tudi ne. Pač, reka, nekako vsak šov je kot neka zgodba, nek pouk, ki ga moraš povzeti iz tega. Ampak zelo javni pouk. Vsi drugi tudi vidijo. Ja, vsi vidijo, ampak sam na sebi največ vidiš, kaj si se naučil iz tega ven. In praktično je dejansko to. Zanesi se sam nase in z tega se največ naučiš in pridobiš na samozavesti, na znanju, na vsemu. Ker pa mislim, da tle veliko ljudi je prišlo notri v ta šov, ker ni imelo dosti znanja, kar se tiče kmetije. Tako da vsak je nekaj odnesel in je bila to neka izkušnja, bom rekla. Vsekakor vzame pozitivne izkušnje, no. Pa poleg tega sem seveda spoznala zelo dobrega prijatelja Denisa, pa tudi Leona, pa še Kamela, no. Tako da smo še kar v stiku mi 4. Ali še s katerimi iz kmetij se družite, razen Leona, pa Kamele? Tudi na internetu opazim, da ste vi tako zelo aktivni. Kaj pa drugi? Kje so drugi? Kje je Klemen? Kje je... Ne vem, jaz sem prekinil s Klemenom stike, ker pač ni mi všeč, da človek laže, ne.
To smo že tudi povedali takrat, ko je pač govoril za Se pravi, sta skregana. V bistvu nismo skregani, ampak jaz ne rabim njega, on ne rabi mene. Tam sta bila prijatelja, tukaj sta. Tako. Vse smo zunaj tudi bila, smo se kar družila, tudi k meni je prišel, sploh ni hotel domov, bil 5 dni pri meni spal, prišel na male počitnice, tako da smo se kar razumeli, ampak potem se je vse skupaj začelo s tem, ko je rekel, da snema ta Pornič in obljubljam je vsega in svašta. Kdo snema Pornič? Klemen je govoril za to, ne? In da on snema Pornič. Da on snema Pornič in na to je govoril, da v Avstriji snema, da je že veni, da pride na petrolove pumpe, da pride da tam in tam, da ne vem kaj vse. Jaz mu seveda tega nisem verjel, tudi dal sem izjavo, da ne verjamem, potem je on bil malo ožaljen. Potem je spet na časopis je pisal, pošiljal neke slike iz nekega Porniča, sploh ni bil on, ne? In potem se je tudi ugotovilo, da se je lagal. Tako da smo potem prekinili stike. To je to. Pa zakaj je to naredil? To pa jaz mislim, si je želel mogoče reklamo? Mislim, da ni on toliko s tem hotel to narediti, da bi imel reklamo, ampak pač je podzavestno on začel to kar govoriti. Tam sploh po kmetiji, ko je začel dati prvo izjavo, je bil pač malo pod vplivom alkohola, ne? Na finalni oddaji. Pač malo ga imel in je pač začel, da bo začel Pornič snemati in potem se je to nekako začelo razvijati. In potem je verjetno to nadaljeval in mislil, da pač ne bojo šli do konca mediji, ne? Mediji so radovedni in grejo do konca in so pač ugotovili, da je to ena laž. No, kaj pa je tvoj največji sovražnik Andrej? Moj največji sovražnik Andrej je, jaz bi njega ocenil za enega najboljših dečkov, kaj je bil na kmetiji. Ful sem spremenil mnenje o njemu. Seveda sva si bila mi dva tam ful nasprotnika. Vedela sva, da sva en drugega sva pač jebala, bi lahko rekli po domače. On je vedel, da sem jaz močen nasprotnik, sam je tudi priznal, da je hotel, da gre z mano čimprej v dvoboj, ker njega pač doma čaka punca oziroma žena in pač mu je vseeno, če bi bilo lažje, da gre takoj domov, ko pa bi šel naprimer v zadnji oddaji naprimer domov, ne. In je pač hotel tako. Tako smo se ful kregala, zdaj pa smo v dobrih odnosih, večkrat se slišimo na Facebooku, tudi prihodnje moramo iti na kosilo skupaj, tako da ja, super dečko. Pokregati te moram za tvoje obnašanje do Darinke na koncu, kajti menim, da vseeno je ona le starejša gospa. Mislim, da ni bilo primerno tako, kot se ti obnašal do nje. Zdaj me pa zanima, zakaj je prišlo to sovraštvo do nje na koncu. Jaz še vedno vztrajam pri tem, da jaz nisem prekoračil meje proti njej. Ona je to vse skupaj tako, kako bi rekel... Ironizirala. Tako. Kajti vsi so vedeli, tudi ko sem šel gledati nazaj oddaje, ko sem si jih pogledal, jaz njej nisem niti enkrat rekel za sina, ker rekel pa sem ji, da če hočem, je lahko sprovociram, da bo šla domov. Točno tako in ona je potem, ko meni ni bilo, ko sem bil v hiši za dvobojevalce in oni so bili v areni in je pač seveda govorila, da sem jaz ne vem kaj in se je jokala tam, kar so vsi videli, da ni res, tudi gledalci so videli, ko sem tudi spremljal te na Facebooku pač komentarje in tudi so videli, da si je tudi malo preveč ona šla na to, da sem zdaj jaz največji krivec. Je pa res tudi, dosti ljudi je reklo, da je pač ona hinavska, kajti bila je prvi 7 tednov je bila z nami, z mano midva sva se ful dobro razumela in na to drugo polovico kmetije pa seveda pobegnila hitro k deteljici, ker je tudi se počutila bolj varno, vedela je, da so bolj močnejši in da bo prišla tudi na koncu, se je tudi to obrestovala, prišla do finala. Ja, jaz mislim, da je to le ena izmed taktik. To je bila taktika za njo, tako kot si ti igral svojo igro, ona je poskušala igrati svojo. Zato pa jaz nisem bil zdaj, ko ste rekli, da sem jaz bil moje neprimerno obnašanje do nje, mislim, da ni bilo neprimerno. Kaj pa ti meniš o tem, Elizabet? On je tvoj prijatelj, valjda ga boš zagovarjala. Kaj pa Darinka, kot starejša gospa, ne vem, od otroštva smo bili naučeni, da spoštujemo starejše ljudi in da nažalost se v življenju njej to zgodilo in da je Denis, sedaj ne vemo, ali to res je šel povedati glede sina. Mislim, da to boli zelo. Kaj misliš o tem? Vsekakor, vsak od nas, če nekoga zgubi eno drago osebo, ki je zraven tebe, v tem primeru njen sin, jaz bom rekel tako, kot gledalka, ki sem pol spremljala od zunaj, ki sem valjda nisem mogla zamuditi nobene epizode kmetije, ker sem bila preveč radovedna. Videla sem, da je Darinka, ne rečem zdaj zaradi tega, da je Denis moj prijatelj, ampak iz mojega vidika, Darinka obrnila zelo karte. In ko se je, bom rekla, prišla k tej deteljici,
je ona čisto se spremenila in je res, tako kot je rekel Denis, ratala hinavska. Je pa igrala nekako na to karto, da je uboga, da je izgubila Igrala nekoga. je na žalost pač. Ja, pritiskala, igrala da. je na to karto, ampak jaz menim, da to ni prava karta, ki je ona zbrala. Prijavila se je v ta šov in ga mogla speljati v drugačni luči. Zdaj pač, če je ona zbrala tako pot, je ona zbrala tako pot. Tako da vsekakor sem pa mnenja, da treba starejši ljudi spoštovati, ker sama sem jaz prva, ki to delam. Tako da mislim, da spoštovanje je imela, ampak ko si ti v igri in je v tej igri 50.000 evrov, vsakemu se gre, da pride čim dlje, ne? Tako da verjetno je bilo mešanje občutkov iz njene strani, pa od vseh tam, pa pritisk. Mislim, da niso bile lih lahke okoliščine tako. Tako da je ona verjetno eno z drugim, ne vem, nekako je prijela na to karto, ampak mislim, da to ni bila prava karta, no. Se vrnemo nazaj. Dragi gledalci, sedaj je čas za reklame. Dragi gledalci, dobrodošli nazaj v studio, gledate oddajo O. Povedala sta veliko o kmetiji, sedaj me pa zanima, kakšno mnenje imate o zdaj aktualnih teh resničnostnih šovih, ki se predvajajo sedaj na slovenski televiziji. Ja, moje mnenje je tako, da meni je kar zanimivo, ne, čeprav... Ti je žal, da nisi ti, ki je notri, ko si tak ljubitelj. V baru bi bil, ne. V baru bi bil. Pa mislim, da bi se kar dobro znajdel. Pa zakaj se nisi prijavil? Sem se prijavil, vendar žal pač, kar je logično, da me niso sprejeli, ne, kajti naj dobijo še pač drugi ljudje šanso, in kar je tudi prav. Tako da drugače pa spremljam, tudi preko neta imam zakupljena ta. In spremljam živo, tako da ja, mi je kar zanimivo. Tudi na začetku, ko sem začel spremljati, sem se kar najdel povezavo z kmetijo, pač karaktere njihove, ne, sem kar znal že malo opredeliti, kdo bi naj bil kdo. Isto, že veš, kdo bo zmagovalec morda? V bistvu ne, mislim, to bo res težko, ne, ker pač ljudje odločajo, ker tukaj se lahko zameriš v enem tednu, ne, se lahko ljudem zameriš, tako da hitro zna se kaj preobrniti. Ampak mislim, da je kar močen Emi, Sanja pa Črtne. Pa tudi Suzana zna biti močna, kajti kot že sami veste, da te Prekmurci so kar, mislim, da niso favš, ne, tako je mogoče bolj tukaj okoli Ljubljane, mislim, Maribor tudi, ne. Ja, in tudi bivši Big Brother je bil zmagovalec Činč, tudi iz Prekmurja, tako da ja. Zdaj se mi je rodilo eno vprašanje. Denis, kaj pa meniš o moških, ki imajo radi moške? O moških, ki imajo radi moške? Tako. Pa dobro, jaz nijem nič proti njim, ne. Tudi dosti krat je že slišala, da sem jaz tudi malo že tak Rito Pikec, ampak to žal ni res, ne. Drugače pa ja, se tudi jaz pozabavam, včasih kak je moški malo, kak je obemček, ampak kaj več pa res ne. Kaj pa ti, Elizabet? Kaj meniš o tem? Drugače pa, samo da se prekinem, drugače pa punce pa so mi všeč, da so pač. To verjamem. Ti, Elizabet, povej mi, ti svoje mnenje. Ja, jaz spremljam tudi, sicer zdaj sem spremljala bolj bar, ker je bil notri tudi moj prijatelj Damjan, ki je sedaj zapustil prejšnji teden bar, tako da sem spremljala to. Drugače, tu pa tam pogledam Masterchef. Big Brother pa mi ni všeč, ne gledam, se mi zdi totalno nezanimiv zame, no. Pač zanimivi so mi taki šovi, ki lahko tudi kaj odneseš, se tudi kaj naučiš, recimo. Tako, kot se vračam na besedo Denisa, je res, mogoče mi dva, ko smo bili zdaj noter v šovu, hitro pogledaš, kateri karakteri pašejo skupaj, ne, in se hitro vidi, kateri se ujamejo, oziroma kateri se imajo radi in kateri se nimajo radi, ne. No, zakaj? Ker ste se tako ujela, to tudi ne izkoristita. Morda bi bila dober par. Se pa smo izkoristila, ja, zdaj smo skupaj. Ok, v redu. Kaj pa ti meniš o moških, ki imajo radi moške? Obsojaš to? Ne obsojam. Pač, če se imajo oni radi, jaz podpiram in tle nimamo kaj oporekati, res ne. Mogoče kakšen čas nazaj, ko sem bila mogoče mlajša, sem na to gledala malo drugače, ampak zdaj
povem, da nima nobenih predsodkov res temu. Ja, ampak z Mihatom se ne družite. Zakaj pa ne? Ne, res je. Kot sva rekla na začetku, mogoče smo edini šov, ki smo se tako porazgubili. No. Jaz lahko rečem, da imam še stik z Kristino, ampak z ostalimi člani našimi jih nimamo. Tako da ni, da imamo kaj proti Mihe, kakorkoli. Ampak pač, po mojem, vsak je izbral svojo pot in zdaj, če se bomo kje srečali vsi skupaj, se bomo. Upam, da bom uspelo to, kar nekaj pripravljam za času septembra, oktobra, tu nekje. Bomo videli neko presenečenje na obali, tako da mogoče se bomo vsi iz teh šov nekako podružili. Bomo videli, čakaj, vabilo še pride. Tudi jaz bi lahko spadala notri, tudi jaz sem bila tekmovalka. Tako je. 2 leti nazaj resničnostnega Bomo šova. tudi tebe povabili, ne Hvala skrbi. lepa. No, sedaj, ko odmislimo kamere in šove, se spustimo v realno življenje. S čim se ukvarjaš, Elizabet? Jaz se ukvarjam, v bistvu doma imamo družinsko kmetijo, ki je stara več kot 150 let, tako da zdaj provam to nekako z mojimi starši in seveda vsekakor še z nonoti, peljati tole zgodbo naprej. Smo pa vinarji, ekološki vinarji, ki imamo Vina Montis in Decolaura, to je naš naziv, s tem se tudi pač promoviramo in prezentiramo okoli po različnih sejmih, festivalih, pa marsikje, tako da bom rekel, da dejansko je to moja služba doma na kmetiji, evo. Ne bi tako skromna, bila si tudi vinska kraljica. Ja, res je, tako je. Katerega leta? Kdaj je bilo to? Vinska kraljica sem bila novembra 2008 okronana, ampak se mi šteje kot za leto 2009. Bila sem prva vinska kraljica Slovenske Istre, tako da sem imela to čas imeti tudi to krono prva, no. In moram reči, da sem v tej vlogi zelo uživala, spoznala celo Slovenijo, zelo je lepa, vinorodna, fantastične kraje res imamo in mislim, da je to dobra tudi turistična destinacija, ampak premalo izkoriščena. Tako da dajmo še nekaj narediti v tej smeri, bi rekla jasno. No, ti si tudi naredila, kajti ti si tudi sommeliejka 2. stopnje. Tako je. Kaj in kdo je sommelier, smo že povedali, dragi gledalci, v naši prvi oddaji, če ste kaj spremljali. Imela sem predsednika in podpredsednika Ivana Pršoljo in gospoda Davorina Škarobota. No, vem, da imaš tudi nekaj za moje gledalce, si prinesla s seboj tudi neko vino. Deva se tako zmeniti, da boš naredila neko nagradno igro in boš podarila to enemu zvestnemu mojemu gledalcu ali gledalki. Torej, kaj imaš to? Jaz sem prinesla danes seboj naša 2 aduta, in sicer Malvazijo in Refoš, ker sem iz Slovenske Istre. Iz dežele in osrčja Refoška in Malvazije, tam, ko so najlepši grički z obdanim soncem, z lepim pogledom na morje. So odločili, da prinesem mi imamo 2 linije, najprej da povem. Ena je Montis, druga je Decolaura. Se razlikujete tudi pač po imeni in pač tudi po etiketi. Ker smo želeli narediti v bistvu eno svežo linijo, druga je pa bo neka bolj macerirana linija. Tako da bomo te 2 linije tudi peljali naprej in za tega sem prinesla te naša 2 aduta. Tako da to, kar je v Istri doma, no. Ok, kakšno nagradno igro boš naredila? Nagradna igra? Ta trenutek izmisli nekaj spontano. Kaj predlagaš? Ne vem. No, premisli malo, sedaj bom pa tebe vprašala, kaj si pa ti prinesel za moje zvestne gledalce pa gledalke? Nasmešek. Nasmešek, ok. Imam idejo jaz eno. Bomo dali nagradno vprašanje in tista ženska, gospodična, gospa punca, ki bo uganila, odgovorila pravilno, bo šla s tabo na kosilo. Je zmenjeno? Lahko. Lahko, roka. Sekaj. Sekam. To sva se pred vsemi dogovorila. Torej, dragi gledalci, bom dala eno nagradno vprašanje. Ženske, samo ženske, izključno ženske, lahko odgovarjate na to. No, fante ne. Okay.
ženske in tista, ki bo zmagala, bo šla z Denisom na kosilo. Pa ga boš tudi ti plačal. Dobro. Zmenjeno. No, zdaj me pa zanima, s čim se ti ukvarjaš. Baje, da si kralj fuzbala. Kralj, kdo je to rekel, ne vem. Jaz sem to rekla. Dobro. Okay. Ja, nič, jaz se ukvarjam z nogometom, ja. Tako da zdaj sicer igram v nižji ligi avstrijski, sem še ostal vedno pri istem klubu, to je 5. liga, St. Margareten. Na lestvici smo kar zdaj odlični 4. Tako da ja, tukaj mi prinese ta mesečni dobiček, tako da lahko preživim. Živim sicer sam, ne, in pač je treba nekaj dobiti za stroške, kajti pri nam je res težko glede službe in tega res katastrofa, bi jaz rekla, tako da. Kaj si pa po poklicu? Ekonomske tehnike sem naredil šolo, tako da, čeprav me pa zdaj zanima, jaz bi rad bil, otroke bi rad čuval. Otroke bi rad čuval. Vzgojitelj. Torej, drage dame, tiste, ki boste odgovarjali, tudi mamice, od sedaj samske mamice, tako. Tudi vi imate možnost odgovarjati na nagradno vprašanje. Ti pa premišljuj vmes. Ja, premišljujem. Koliko let se ukvarjaš s fuzbalom? Nogomet sem začel igrati pri 14 letih, sicer pozno. Prvo sem vozil motocross, tako da ja, za to, da sem začel bolj pozno, je kar v redu, sem zadovoljen. Sicer problem je, da sem imel veliko poškodbo, kolena, kolenske vezi so mi se pretrgale, tudi notranja, stranska, tako da je bilo kar skoraj 2 leti nisem igral, tako da kar no. Te smem vprašati, kam si zapravil 50.000 evrov? Za punce. Ne, to vse. Ne, tudi sem imel en kreditek za poplačati, tudi stroški so, tako da ja, da hitro gre, ne. Sicer je dosti država vzela, tudi 25%, kar dosti, tako da nekaj še pa je, ne, na zalogi. Dejansko, če lahko dodam, bi mogli biti 50.000, ne. Čistih, ne? Čistih. In da nekdo drugi plača tam zadnji tiste davke, ne. Ker dejansko ti pol res premalo ostane. Tak, ker šel se vedno, vsi vidijo, naprimer, kmetija za 50.000 evrov. Ja, ampak se tudi vsi mogoče zavedamo, da država bo itak odštela. No, ravno to sem hotela vprašati, je bil vreden ta denar tega truda pa teh dnevov, ki si jih zapravil? Ja, zdaj odvisno, glede na to, kako težko je priti do denarja, pri nam v Sloveniji sploh ne je kar, jaz pravim, odlično. Čeprav res vsak, ki je gledal ta šov, si misli, ja, dobivali so hrano, dobivali so to, kar ni res, ne. Mi smo trpeli psihično, fizično, tako da je bilo kar res zasluženo ta denar, ki smo ga dobili, ne. Torej, na skrivaj, ko se je kamera ugasnila, niste dobivali ničesar, kakih dodatkov, nič. Vse je bilo zares, tako kot je bilo prikazano. Še huje, lahko rečemo, še kolikokrat smo mogli prositi za kakšna oblačila, da nam prinesejo, ne. Tudi, ker oni so razpolagali za našo predlago, tako da tudi, ko si imel že spodnice oziroma gate čisto hin, ne. Si jih obračal? Ja, vse si jih obračal. In si pač prosto naj ti dajo nove ali pa tudi nogavice, bilo kaj, nisi dobil, ne. Pa si opereš na roke? Ja, opereš si, samo kaj, če je že guma hin, ne. Ja. Guma raztrgala se je. Ja, vse zokni so lukne postale, tako da. Sploh jaz, ko sem vsake dan prav, veš, tako da se je hitro znucala. Okay, Elizabet, kaj bi pa ti naredila z denarjem, če bi bila zmagovalka? Jaz ta denar bi vsekakor, po mojem, edina od vseh vložila v kmetijo. Sicer jaz sem... Jaz sem že mislila, da boš rekla v dobrodelne namene za otroke, za družine v stisku. Ne. Ta denar bi mi prišel lih prav za našo klet mogoče malo povečati. Ker sicer zdaj ratava malo majhna. In zaradi tega sem rekla, da če dobim ta denar, jih vložim notri, naj bo to, mu rekla, moje delo poplačano s tem, da vložim notri v klet. In vem, da pač ne bi bil vržen denar stran, temveč dobro naložen. Zaradi tega sem rekla, da edina bi. Ampak med tem, ko menem pa mi ni bilo, je pa moja mama poskrbela, da mi je pa kupila en kos kmetije nekje drugje. A res? Ja. Zelo lepo. Kaj pa ti, Denis, misliš, kam bi denar zapravil Klemen? Morda za Pornič, da bi posnel? Klemen? So bile od vseh tekmovalcev, da bi kdo rekel eno tako glupo stvar, za katero bi zapravil ta denar? Jaz mislim, da vsak od tekmovalcev, kateri bi rekel, bilo za kam bi dal denar. To je njegova stvar. On si je to zaslužil, naj naredi z njim, kaj hoče. Pa tudi, če bi drugi dan, ne vem, šel v Karicino, pa bi naložil gor, ne vem, tam pa bi vse zapravil, je to njegova stvar.
Jaz mislim, da ljudje se preveč obremenjujejo z tem, kaj z denarjem, komu bi ga naj dal, kaj bo z njim naredil, zakaj to, zakaj ono. To je pač vsaka stvar vsakega posameznika, kaj bo z njim naredil. Vse si jih je on zaslužil. Pa ne govorim zdaj za sebe, govorim nasplošno za vse šove, ki se pač dogajajo po svetu. Kaj so pa tvoji starši rekli na to, da si se prijavil na tak šov in kakšen si bil tam? Na trenutke zelo priden pa prijazen, na trenutke zelo nesramen. Jaz mislim, da so bili kar ponosni na mene. Zdaj, če govorimo o nesramnosti, jaz pa neče mi nesramen. Moral sem biti. Ja, redno sem spremljala in si bil. V kateri situaciji, da slišim? Tista pomembna situacija za mene z Darinko, to mislim. Ja, mislim, da je bilo narobe to po TV. Tudi jaz sem to povedal, da jaz nisem rekel to, kaj je ona govorila. Tako da lahko bi tudi jaz za mojo smrt mame bi lahko skozi to omenjal, pa bi tudi jaz lahko bil žalosten pa skozi solze spuščal. Kaj pa te deklice, te tri peresne deklice? Ja, one da. One so pač tri peresne deklice. Ja, ampak z eno si imel tak orenk vedno konflikt. Z Laro. Z Laro? Te ni želela videti, slišati, biti v tvoji bližini. Zakaj? Mogoče je bila ta simpatija samo prekrita. Ja, ne vem. Moja simpatija ni bila, ne. Razen če sem jaz bil njena simpatija, ne. Ampak mislim, da ne, ker čeprav ona govorila, da so ji všeč tatuji, ne vem kaj, ni pa je bilo všeč, da si jaz si noge brijem, da si pipam dlake, to pa je pač ni bilo všeč. To so moderni moški, a ne? Točno tako. A je bila sploh katera od deklet tebi všeč? Ne. Nobena. Kar se vizualno tiče, ne, karakterno mogoče Elizabet. Ja, ampak si prej povedal, da vizualnost nima tako pomembne vloge, ja, se pravi, da vizualno mi ni bila nobena všeč, karakterno pa mi je bila mogoče Elizabet. Ampak tudi za svojo idealno žensko si opisal v prvi vrsti karakter. Tako, res je. Pa to vama govorim že celo oddajo. Kaj pa tebi je bil kdo všeč od tekmovalcev? Ne. Nobeden. Nisi rekel, da sem jaz bil. A ga slišiš zdaj? Ja. Malo sem ti bil, ne? Kaj pa, kakšne hobije? Morda ima od vaju kdo kak skrit talent? Poješ, Pojem rišeš? vsaki dan. Da se tuširam. Poješ, rišeš ali ti? Šport, ti, dobro, okej, ti? Jaz golf, zdaj pa času bom začel igrati. Lahko grem tudi jaz zraven? Lahko gremo. Gremo vsi trije. Drugače hobi je tudi vino in razni eventi naokoli, ki tudi če ne predstavljam svoje vina, grem rada pogledati druge vinarje, kaj ustvarjajo, kaj delajo, kaj so pridelali. Rada hodim pač na sprehode, pa rada dekoriram na različne stvari. Tako da tudi doma se poljuživljam na te, doma in tudi če rabi kakšno za kakšno kaj darilo, kaj pripravim ali če kdo karkoli rabi, se kar hitro dvigne roko, bom jaz naredila. Tako da imam, rečemo, da kakšno vrlino tudi skrivamo, ne rabi se ga razkriti. Lahko kaj zapoješ? Jaz? Ja. No, dej. No, dej. Ja, ne vem, kaj ne zapojem. Predlagaj, Elizabet. Skupaj lahko zapojem. Ne, to pa ne bo šlo. Pa to ni moj talent. Pa na kmetiji ste tudi vsi peli nekaj. No, dejte se spomniti. Kjer smo pela? Jaz bom pa delala zraven, kaj moram. Na kmetiji. Ne, zaresno? Ja, ne vem, kjer bi zapel, ne. Za gledalce eno. Za gledalce eno. Zdaj, če bi kdo povedal, kaj bi jaz to zapel, rade volje. Nima veze, karkoli. Kar ti pride prvo na pamet. Kjer? Slovensko težko, angliško še manj. Ja, ne vem. Kakšno vašo štajersko, dej. No, dej. Imate kakšno himno. Kar dej, na glas. Na glas, Denis, dejmo, nisem. Kjera lahko zapojemo? Izkaži se, da ni samo čist malo. En odlomek. Samo bi rabo še en mikrofon, veš? Da to malo zgleda. Ni. Ali pa koruza. No, izvoli. Ja, ne vem, kjera. Kar dej. Ja, ne vem. Za me je pa nerodno. No, ne, ni nerodno. Gremo? Gremo. 3, 4. Na kmetiji je lepo, tam sva se jaz in Elizabet. Evo ga.
Pa ti še kaj? Ne. Ne boš pela. Prepustimo ta dud. Ok, si že kaj pomislila, kaj boš pripravila za gledalce, da lahko dobijo? Ja, moram zastaviti dva vprašanja, ne? No, pa glede daj. na to, da imam dva vinčka. Okay. Nekaj zvezi s kmetijo, komod. Z mojo kmetijo ali s kmetijo Pa šov? kar češ, lahko tudi z vašo kmetijo. Evo, če se bojo potrudili, Ok. bojo najdli, kje v arhivi sigurno. Ok. V mojem mandatu, ko sem bila vinska kraljica, sem bila tudi nekje izven Slovenije. Naj se potrudijo, kje sem bila in kaj smo tam vinske kraljice počele, oziroma zakaj smo šli tja. Bravo. Ne vem, to je težko, veš. Bravo, to je prvo. Kaj pa drugo vprašanje? Drugo vprašanje pa naj bo v zvezi z... Kdaj ste se z Denisom prvič poljubila? To ne Ni odgovora, ker ni bilo nikoli to izvedeno. Ok, to ne, odpade. Lahko podaš eno vprašanje? Lahko jaz postavim? Ajde. Ajde, dajmo. Kako se to imenuje? Kje se nahaja kmetija ali kakorkoli, ne? Tako je. Montis, kaj je to, ne? Kje se nahaja posestvo vina Tako. Montis in Deco Laura? Tako, Bravo. Točen naslov. tako. Točen naslov. Kaj pa tvoje vprašanje za kosilo? A jaz moram tudi postaviti za kosilo? Pa, recimo. Recimo, da te povežem malo s kmetijo. Koliko dvobojev sem dal skozi, da sem prišel do finala? Do finala. Torej, finalna oddaja se ne šteje. To si za nalaš naredil, da nobena ne bo znala odgovoriti. Čisto lahko. Prebrskali malo Lahko pa pomagam, da je bilo, kako bi pomagal, da je bilo več kot 2, pa manj kot 5. Ok, Torej 3 ali pa 4. ok, Dobro? zmenjeno. No, kakšni so vajni cilji za vnaprej? Kakšen tvoj cilj, razen otrok, čuvanje? Ja, viš, kako dobro veš. Mogoče je že čas, da si najdeš punco, se Res je. poročiš in si narediš enega Res je. otroka. Jaz tudi pravim tako, da ne vem, z danes na jutri lahko prije tista punca, ko bom jaz rekel, to pa je zdaj to mogoče, ne? In pač star sem že toliko pa toliko, tako da zdaj počasi bo treba tudi razmišljati o družini. In to je pač tudi moj cilj, da pač imam svojo družino, 2 otroka. Če bo tudi potem dosti denarja, oziroma če bi bil dosti finančno sposoben, bi tudi enega posvojil, to, ko sem že rekel, ker pač otroke jaz imam ful rad. Tako da ja, to, potem pa bomo videli še kaj. In kako lahko moji dragi gledalci sodelujo v tem, ti morda pomagajo na kak način? Pa, Lahko zbiramo ankete, prijave, narediš en... Ker to potem ni realno za mene, če se neka punca, mislite zdaj punce, da bi se nekaj ponujale. To ni. To bo prišlo samo. To bo prišlo samo. Tako. Pa misliš, da si ti za resno vezo. Spremljala sem te na tvoji Facebookovi strani, gledala sem slike. Na vsaki sliki si z različno žensko, na različnih krajih. O tebi se govori, da si veliko zamenjal punc. A si ti sploh za resno Jaz pravim, tako se fajn, da se govori, ne? Kar je pa res, pa vem samo jaz. Tako da ja, za resno zvezo jaz pravim tako, jaz sem raje zdaj samski, dok sem. In zakaj bi hodil v zvezo z neko punco, katero vem, da ne bo moja punca, ne bi se z njo poročil. In raje sem sam, delam kaj čem. Tista, ko pa bo samo moja in brez varanja in brez vsega, tako da jaz mislim, da to bolj spoštljivo, ko pa da nekdo govori, jaz sem pa že 7 let v zvezi, a imel si pa 3krat že na razen si šel, pa 100krat si se prevaral. To meni ni potrebno, ne? Samo ni tako, da... Jaz sem lahko sam, ne rabim iti s punco zdaj. V redu je samo, ko se dva spoznata in vedno je en lepši, ne vem, lepši, ne bi rekla lepši, ampak ljudje se bojijo lepih ljudi. To pomeni, če pride neka punca, na prvi pogled se te bo ustrašila, zato ker si simpatičen, daš veliko nase. Misliš, da bo lahko? Zakaj pa ne? Se pravim tako, da ljudje se moramo spoznati, ne? Ljudje se spoznavamo. Ko sem že prej rekel, da ni za vse v vizualne lepoti, ni to vse, ampak pač mora se ti spoznati. Lahko, da bom jaz se z eno punco zastopil, zaštekal in tudi z njo poročil. Ko mi sploh ne bo na začetku, me ne bo privlačila, mi ne bo všeč, pol pa lahko se to vse obrne, ker ne moreš vedeti.
Tako da pustimo se presenetiti. Ti samo se strinjaš z njim, skozi se strinjaš, se strinjaš. Ne. Zakaj potem ti ne najdeš kakšnega fanta, imaš veliko prijateljev, ne spoznaš jo s kakšnim? Njo? Ja, jo čuvaš. Jaz vidim, mogoče ne bi vidva se ujela, ne? Ne. Ampak prijatelja pa zelo dobro. Ja, Zelo dobro. to pa ja. Lahko si pa marsikaj zaupamo, ne? To smo pa si tak že, ne? Ona dosti ve o meni, jaz pa bolj malo o njej. No, nisi mi še ti povedala, kakšne cilje imaš v prihodnosti. Vsekakor jaz imam cilje, da mojo kmetijo malo razširimo, v smislu, da mogoče tudi kakšno trto več zasedimo, mogoče še kakšno drugo sorto. Pa želim si, da bi čim več ljudi pa turistov prišlo na našo kmetijo, v bistvu, da bi delala na kmetiji, razvila to kmetijo tudi kdaj v prihodnosti tudi v kaj več, mogoče tudi s kakšnimi nastvanitvami, malo drugačnimi, to je moja želja. Pa da bom jaz receptor. To se bomo še zmenili. On bo glavni. Tako da rečemo, da nekako stati doma, razvijati to dejavnost še naprej in upam, da se te časi malo izboljšajo, ker če se ne bojo, bo treba si poiskati kakšno službo. Kaj pa družina? Ja, vsekakor. Tudi to. Mislim, da tudi jaz počasi moram se zresniti in Aha, zresniti, to je dobro se zresniti. Ne. Tako kot Denis, jaz imam tudi zelo rada otroke, imam 2 krasni sestrični, ki se dosti tudi ukvarjam z njimi. Pa evo, pravim vama, da sta idealna za skupaj, že celo oddajo govorim to. Ne bo šlo, čuj. Ne bo šlo, čuj. Ne bo šlo. Ne. Mislim, da smo res tako dobra prijatelja, da iz tega ne bi se razvilo nič ven, kot da ostanemo res samo prijatelja. Tako da jaz še iščem mojega princa na belem konju, da bom pol lahko si tudi jaz počasi kakšno družino razvila, kakšne otroke tudi, tako da vse v pravem času, jaz rečem. Jaz mislim, da sedaj je veliko več konjev brez princev. Tako je. Seveda. Ampak rečemo, da ne bo nekako tako v klepaju, kako se reče, v celofanu lepo se to, da bo izgledalo. Princ, Elizabet te išče, odzovi se, dodajo na Facebook, morda se boste našli. Kaj še na koncu tak bosta svetovala mladim, ki se želijo udeležiti resničnostni šov? Kak nasvet? Razen tega ostani to, kar si. Jaz mislim, da je dosti ljudi, ki bi rado sodelovalo v teh šovih. Zdaj tisti, kjer je ful šimfajo, tisti so mogoče bili prijavljeni, pa niso bili sprejeti in tisti so potem najbolj pluvajo po teh ljudeh. Drugače pa jim priporočam kaj, da če grejo noter, se morajo vedeti, v kaj se spuščajo. Tako da ja, sploh ta Big Brother tukaj 24 ur na kamere, mi smo še mogoče imeli srečo tistih 2 urce, 3 da ni bilo, ne? Smo hitro izkoristili, ne? In da pač naj bojo taki, ko so, ne? Pač bodi kot si, ne igraj, ker se jih sliko prej se vrže maska dol in te potem ljudje spoznajo in vidijo, da ni to, ne? To je najslabše, mislim, da ko na začetku se pretvarjaš eno osebo in pol, ko, ne vem, ti zmanjka elana, energije, dejansko se pokažeš, bo rekel v navednicah, druga oseba oziroma ali prava oseba kot si in tega kot gledalci si ne želimo. Pač bo rekel, kot sama, ki sem bila udeležena v tem šovu in pol kot, če se dam vlogo gledalca, ne želim dobiti tega efekta. Tako da, mogoče se vrnem spet na tvoje besede, da boš rekel, pustimo to, kar si, ampak dejansko to drži. Bodi to, kar si dejansko. In tako se bo tudi pač razvilo vse naprej. Ker če se ti pretvarjaš, tvoja vloga bo bila hitro, bo rekel, popljuvana. Ljudje te ne bojo marali. Tako da, če igraš neko taktiko, igrajo od prvega momenta do zadnjega momenta
ne pa se pretvarjati, ker to po mojem res ljudi največ moti in če se, bo reka, prijavljajo, dejte razmisliti prvo, če ste za to tle in pol res ostani to, kar si, no. To je moje mnenje. Čeprav imaš dosti ljudi, ki eni bodo za tebe, eni ne, eni te bojo pljuvali, eni te ne bodo, ker pač ljudje smo si različni. Tako je. To so zelo lepo subjektivne se dopolnjujeta. To še enkrat poudarim. Usklajena sta si. Ko boste imela otroke, ti boš dovolil svojemu otroku, da se udeleži resničnostnega šova. Iskreno. Ja, zakaj pa ne? Ja. Zakaj pa ne? Kaj pa ti, Elizabet? Ja. Tudi. Zaradi tega, ker mislim, če sem jaz provala to na svoji lastni koži, pa ne prova tudi on, da mislim, če bi prišlo, jaz rečem do tega, lahko da ne bo. Ampak glede na to, da jaz sem bila že večkrat medijsko izpostavljena, pa sem tudi medijsko izpostavljena, mogoče bojo že kakšni kromosomi, ki bo že to v krvi, da bo mogel se kje pojaviti v kakšnem šovu, ne vem. Ampak vidva sta bila izpostavljena na lep način. Lepo so vaju prikazali. Kaj pa primer, kot sedaj se dogaja v resničnostnih šovih, ko se ljudje dobesedno sramotijo? Kako potem lahko stopiš v realni svet, ko vsi kažejo nate s prstom? Ja, jaz mislim, da naprimer jaz sem se tega zavedal, da lahko da bom ful slabi luči, da se bom sam tudi bom slab ali pa bom dober, ampak ko priješ ven, se moraš ti s tem sprijazniti, ne? S tem se moraš sprijazniti, preden greš, no, to si se mogel že zavedati, preden si šel v to igro, ne. Tako da, ker se pravim, da ljudje te lahko popluvajo, kljub temu, da si bil ti mogoče v redu, pa si sam mislil pri sebi, ja, bil sem v redu, super, čeprav potem večina pravi, da nisi bil, ne. Pač se moraš s tem sprijazniti. Zdaj pa, kdo se ne sprijazne, pa lahko hude posledice pusti, ne. Torej, tak rizik vse samo zaradi denarja? Dejansko, ja. Skoraj. Pa jaz nisem bil samo zaradi denarja, če smo že pri tem, ne. Tudi fajn je, če te, meni je všeč, če te nekdo pozna, pa tak, ne, da se malo bolj spozna, da si bolj prepoznaven, ne. Tako da ni za bil ključno samo denar, ker ti nisi mogel vedeti naprej, kdo bo točno zmagal, ne. V glavnem rad si v središču pozornosti. Pa dobro. Tako te bom danes jaz opisala in s tem nič ni narobe. Kaj pa ti? Kaj praviš? Če bi tebe režija prikazala v slabi luči. Ja, mislim, tudi vem, da so bili utrinki, ko si bila tudi naga. Točno tako? Ja, res je. Ampak... Ti ni žal za to. Pač, kaj da rečem? Pač. Zgodilo se je, kamera me ujela in lej. Ne morem proti temu. Dejansko je vse, kako se ti prikažeš, ne? In pol ljudje, jaz lahko rečem, da imam še dan danes, ko me ljudje srečajo in to moj prepoznaven znak so seveda, vidite, rdeča barva mi je všeč, moje rdeče očala, danes jih nimam, sem zamenjala z drugim lookom, ampak ljudje, ko me srečajo, me pohvalijo in rečejo, ja, sej si lepo izpadla in tako. Tako da mogoče je v samem sebi, moraš razčistiti vse te pojme in pol te ljudje tudi drugače spremljajo tudi od zunaj. Če pa narediš pizdarijo, bo rekel v navednicah, vedi, da od zunaj ti ne bo pa prav nič fajn. Ker te dejansko bojo ljudje za tabo skazali s prstom in boš bil si hitro črna ovca in imaš to piko. In tudi kamorkoli, po mojem tudi za nadaljnje, če iščeš kakšno službo, kakorkoli, nimaš veliko vrat odprtih. Mislim, da se ti kar hitro vrata zapirajo. Tako da je zdaj premisliti malo, no. Moram se vama zahvaliti, ker ste danes bila nocoj v mojem studiu. Hvala, ker ste si vzela čas, ker Denisa smo morali kar nekaj časa loviti, da se je ujel z nami. Dragi gledalci, hvala, ker ste me gledali v moji oddaji O. Vsak ponedeljek sem na sporedu ob 8 zvečer. Hvala in lahko noč.